Lep pozdrav, Smilja Mori tukaj, ustanovitelj Big U Akademije, kreator številnih video audio treningov in danes delim z vami zopet vrhunske prodajne strategije najboljših prodajalcev na svetu. In največji problem, ki ga imajo prodajalci, je ta, da se bojijo, da bojo vsiljivi, da bi silili noter v koga. Okay? Večina ljudi se noče začeti ukvarjati s prodajo, ker se boji, da bi bili vsiljivi. In veliko prodajalcev odneha, ker imajo občutek, da nočejo siliti koga. In vedno slišim, veš, jaz ne morem se ukvarjati s prodajo, jaz ne znam biti tako vsiljiv kot ti. Jaz rečem, oprosti, se ti z njim zdaj vsiljiv? Ne, nisem to mislil, veš, ampak vsak jaz nisem tak tip, ne. Glejte, kaj to sploh pomeni biti vsiljiv? Okay? Ne, prva stvar, katero morate rešiti, če hočete biti prodajalci. Ker tega, če ne imate prodajalce, ne imate tudi nekaj denarja zaslužili, ok? Ker tisti, ki poganjajo ekonomijo, smo prodajalci, ok? Vsako jutro se moram zbuditi, iti ven, ker moram dati 30 plač, nekaj moram prodati, ok? Jaz z veseljem prodajam, ker če ne bi prodajal, sploh ne vem, kako bi lahko živel, ja? Prodaja moj način življenja in ko enkrat tako gledam, jaz nisem vsiljiv in če verjamem v produkt, ne moram biti vsiljiv, kako lahko vsilim nekomu produkt, če verjamem v njega, ker je njemu pomagal rešiti, ne vem, x probleme. Torej, ni vsiljivost, vi morate rešiti. Ja? To je v glavi vaše. Vsiljivost ali pomeni pa mogoče to, da sem dovolj odločen, da sem dovolj vztrajen. Ne vsiljiv, besedo vsiljiv morate zamenjati za besedo. Vztrajen sem, odločen sem, hraben sem, nepopustljiv sem, ker če vem, da stranka nekaj rabi, bom z vprašanji, z pogovori na licu mesta, v prvem prodajnem razgovoru naredil vse, da ji bo moja predstavitev popolnoma razumljiva, koristi produkta jasne in da bo odločitev lahko sprejemljiva. Če pa ne, pa bom naredil follow-up in seveda, ko naredim follow-up, tudi imam določeno komunikacijo, kaj naredim, ko stranko pokličem. Ne pa da jo pustim, da ona razmišlja in me sama kliče. Ne moreš biti vsiljiv, ker če pogledam v svojem življenju, veliko krat se je zgodilo, da je stranka kupila kakšen produkt in čez leto dni me je klicala hvala ti, ker si bil vztrajen. Ker če jim ne bi bil vztrajen, jaz tega produkta ne bi imela in danes ne bi dobila izplačano zavarovalno vsoto, če ti ne bi vztrajal takrat. Nobena mi še ni rekla, da sem bil vsiljiv. Tako da, gospod in gospodje prodajalci, dajte si to z glave zbrisa, če hočete zaslužiti kruh kot prodajalec, morate biti vztrajni, odločni, hrabri, nepopustljivi in skrbni do svojih strank in beseda vsiljiv naj gre tamle. Adijo. Do naslednjega videa vam želim čim več klicov, hladnih vročih priporočil, prodajnih predstavitev in seveda zaključko.